Draga družba, jaz sem na Ptuju in bom danes prvič v življenju kuren. Jam danes kuren, pa je? Ja, torej, to še bomo preverili. Aha, par vprašanj dobiš najprej. Kaj je pomembneje, dati ali imeti? Dati. Ali ti je ljubše sodelovanje ali individualno? Sodelovanje. Sodelovanje. Kakšen odnos imaš do nežnega ženskega spola? Obožujem ga. Ljubeč, gospodovalen? Kakšen? Ljubeč. Ljubeč. Bravo, bravo si. Prvi izpit, ki ćemo reči, torej... Kuren ti prenašajo pozitivo veselje in srečo. Če imaš široko srce, potem si lahko kuren, vekolikor si kapitalistično, materialistično, egoistično in tako usmerjen, potem kurentija ni za tebe. In zato je meni všeč, ker imajo pozitivno poslanstvo. Imam pa rad nara, je to narobe? Ja, mislim, malo ga imam rad, no. Fez ga imam rad. Ja, pa deliš potem. Delim ga, ja, ja. Na Radio 1 vidimo, kakve akcije tako, delate, tako, bravo. Oblačijo te in ti dajo gor te zokna, ki mi je on rekel 100% nekaj drugače. Kak jim je rekel že? Štumfari. So torej štulpni. Pardon, ne smej, kurne ti grdo ne govorijo, to so me tudi naučili. Ja, dali so mi gor te štumfare. Kar gor. Malo me je v križu skor sekalo. To je še lepo, ne? Moj kožuk je od ovna. Druga roka. Jezus Marija. Kaj morajo biti tako debeli? Kaj bi ste rekli, Roškar je veliki ded, bomo dali ta težko kožo. Pa veliko kurentijo. A ja, Jezus. Jaz niti ne morem dvigovati več nog. Drugač, ta kostum je, se moram priznati, da to kar napališ ljudi, ne? Drugač, malo je seksi, drugač moram priznati. Ko imaš to gor te ljudi, mislim, res budiš pozornost, no? Evo, ježavka. Bej se z njo ne tepe, ampak vem pa, da ima gor zelo drug pomemben spektar. In na tem mestu, kje daš gor kapo, so robci, ki ti dajo dame, ženske, dekleta, ko hodijo kurenti od hiše do hiše. Zavežejo pa je gor, ker... bi nekaj rade od kurenta, ne vem pa točno kaj. Ja, vem, kaj zdaj vi mislite, ampak po moje ni to, no. Niso zdaj s tem dobesedno rekle, pridi pa me, razumeš, but mi. Jaz mislim, da ni to, verjetno je to samo znak, da imajo da spoštujejo kurenta. A rabim to ježavko? Če ti jo uspemo vzeti, da jo nekje pozabiš, je to 5 litrov. Česa? Vina. Baj, dvoje, ne vem, če veste, ampak to je pravi ješ, gled, kako nam on... Ne, a ga lahko pokažete? Zapičite pa ko pes. Mislim, ne ko pes, ko ješ, no. Zdaj pa sledi kapa. Kako se kapa, gle. Ko daš gor, imaš občutek... Juh. Ne morem. Daj. Premalo plača, mam. Ni, daj. Pa stiska te pa vse. Ja, ne morem, če nič ne idem. Pa nič ne čujem. To je kar podvik, no. Ekstra težko. Noter, jaz se može... Kaj počneš za zvonce? Lej, okay. Samo dole delaš. Zakaj zvonite? Za srečo, zdravje, zadovoljstvo in odganjanje vsega slabega. Ja, rekel je, da se včasih takve zmatrajo, da im nekaj pade kisik. In takrat padeš v eno posebno tako trans stanje, ne? Če kurenti v tem trans stanju pravijo obred, tako kot so to delali nekoče mane, ne? Lahko prije celo do ozdravitve nekaterih. Mogoče se lahko to trans stanje stane pre meni spustiva za danes, ampak mi je zelo, sem zelo vesel za vas. Kurenti so orjaki. Ful so bučnasti. Evo ga. Zdaj pa gremo, ajde. O Marija Feta. Ko pa snajdu eno tako pravo pozicijo, da mi je lepo nos v nos, pa usta v usta. Ko pa je šlo? Mamica. Samo oni so letet potli z mano. Pa še, tak moš delat. Težko je, ful. Jaz se more, dajte mi nekaj zapit. Rekli so, da do trga, da mi bo uspelo, no jaz sem šel predvsej naprej. Ne? Pa te vi meni, ej. Res pa je, da sem pa bil že pa skor mal na meji, da nisem mogel več. Jaz se more. Eno mečkano pauzico sem si mogel narediti, ker mojte razumeti, eno nisem zdaj vajen. Zakaj zraven tega še laufate? Itak je že vroče. Sreča nikoli ne pride samo od sebe, za srečo je treba garati, ne? Ne, pa vse zvonci bojo zvonklali, tu če te vi normalno šli. Ne bodo, ne bodo. Če grem brez glave, pa z normalnim tempom ni problema. Ne, glavo imaš kape, nimaš na glavi. Oprostite, kapo. Brez kape. Zapomni si, kurent ima 3 K. Kapo, kožo, kurent. Jaz sem mislil še kuš eno drugo besedo. Dobro, dobro, pustimo zdaj detajle. Mi z mojimi kolegi kurenti, ki mi smo že kolegi, pa smo lepo, prav čuti se, da smo skupno lepo tečemo po mestu, plešemo, prinašamo srečo, veselje, rodovitnost in plodnost in pijemo.
In potem vidim, da dva kurenta, eno osebo imata na sredini, pa plešeta z njo. In je Anja Ramšak. Roda! Anja Ramšak! Kaj te delaš ti? Ja, robec mi naveži gor, ja? Zdaj pa za zmer. Ne, ne mi obca. Čaki malo ne primes, ne? Kaj še tu nekaj naredi? Nič na plodno kučeš? Za zmeraj najo združi in tudi plodno bo letos. Da, Ruška zima hopka, ogeva. Okay. Ja, moram pa kar povedati, da Ančika je moja predražesna dala gor robec, kar pomeni, da je s tem izraža, da me obožuje in ceni in ljubi in spoštuje. In da potem sina. To se ni posnelo, ne? Ignoriramo to opasko. Kaj si ti tu na... A prav na Ptuj si prišla? Tako, na Ptuj sem prišla, gremo v neki spit, baje, no, to je ta glavna. A ste seksi kurent, ali ne? Kul si dobro kurent. Drugače me je en na ulici vstavil pa rekel, da ti bom jaz držal ježavko, ker je točno vedel, kaj se bo zgodno vedel, da im často kurenu pijačo. Tako se me hodil na šamari, ej. Po pa sem zgubil na trgu tu pozornost in je Ramšakova rekla, za samo za sekundo sem, ne možeš biti to toliko fokusira in je že letela. Daj mi jo nazaj! In že častim 5 litrov vina. Veš kaj je fora, da ne morem leteti, za tabo gram 50 kinskih kostum gor. Robo je.